in zajce nismo videli v tem okolju in najbrž živite, za ko se gre, se pravi, spet vam neki pačko na fičkotu. Že en cajt vidim, da mi puša bencinska pumpa. In zdaj je pač tak cajt, ki je malo več cajta za take stvari, ki se lahko malo bolj pohlobiš, pa tudi kaj sam zamenjaš. In dan sem jaz tega lotil, jaz upam, da nam kaj zasral. Če ne, bo treba pa kakšne pomoč poiskat. Ok, pa da najprej pokažemo, čem bo dan zhovor oziroma ko bom zamenjal. Tu je tale mičkana zadiva, kaj je na blok motorja prišraufana z dvemi mičkanimi šraufi, oziroma na eni so tukaj mičkani. In če bi bila svetloba lih malo bolj, oziroma se je malo se vidi, da pač puše lih po vseh stranih, oziroma kjer je tale membrana, se temu reče. Pa tudi precej, meni sicer diši po bencinu, kakšne bi rekli, da jim tu smrdi, ampak tu ni dobro, kaj pač lahko se tukaj vžhe. Tako da tu je res treba zamenjati. Pa še ena stvar, sicer lahko bi res zamenjal vsem membranam, ampak to pa meni, da bi mohla razstaviti cela pumpa. Jaz pa nisem nekaj še kirurg, da bi se temi mičkani medili, ki se znotraj pumpe okvarjal pa poštimal. Pa tudi svetoval sem mi, da se skoraj bolj splače cela pumpa zamenjati zaradi tega, kaj je doplačilo oziroma razlika med membrana. Pa cela pumpa dost mehna, tako da mislim, da tudi fičko si kdaj zaslužki še nov div. In danes bo spet dobu. Pa glede na to, da so tili fičkoti bili izdelani v treh različnih firmah, se pravi Fiat, Seat pa Zastava, se seveda delijo pač tale pumpa med vsemi temi modeli. Zdaj pa lahko pogledamo, kakšna je tale nova zadevšina. Je pa tak sem že prebral, da se modeli pump razlikuje, tako da ni nujno, da bo ista oblika. Kar je tudi res. Zdaj, če se spomnim, kakšna je bila ona ta stara, je imela tukaj gor taka bunkica, taka kupola. Noter mislim, da je bil še tak filtrček, oziroma se tudi ima najbrž filtrček noter, ki se pač velikrat kaj zabije ali pa zamaže. In zdaj je res fajn, da se mi s tem ne bo treba okvarjati, oziroma bom lahko vzil ta stara dol, pa si čez zima detaljno bel pahljev odporu spucov, pa uštimo, pa imamo kot rezerva. Pozdravljam, da bi še dva taka tesnila, ki najbrž se ima pravilno reče tesnila, ampak jaz drugega izraza ne poznam, ki bosta pač bila montirana tukaj gor in tu prije pol na blok motorja pri šaufanu. In upajmo, da bo tu meni ratel danes narediti, no. Pa če rima zdaj nazaj fičkotovi pump, pridem na mesto od šraufa, se moram še nekaj loti in sicer tiste šlaufne tukaj, oziroma ti cevi, ki pride na črpalke za bencin, pa pol naprej do motorja, bo mohl sneti, pa se pravi zamašiti oziroma, da ne bo pač bencin ven spušal. In če rima še en korak nazaj, bom najprej dal tukaj spod, je take obrabljene mikrokrpe. Prvič zaradi tega, ko bo sigurno kaj spušal, drugič pa zaradi tega, če bo kakšen šel vpadl, da mi navšal lih kam globoko noter, no se jih globoko nima jed, ampak da se bo lovil tukaj, pa ham čim prej najdu. Zdaj recimo, da sem pripravljen, se lahko lotimo veselo na delo, a vi pa dajte uživati muzik, pa če v kaj taha, se lahko smete zraven mitek. Dema reči, da sem to naredil, kukaj se gledali elegantno za moje znanje pa pohoje. Se pravi, cevi sem dal dol, zamašil sem jih iz šraufom pa duct tapom. Na dveh stranih, ta zdaj se vidim lih malo kaplje, ampak tukaj ni nič hudoha. Ta je bila bolj kritična, kaj ta pač direkt iz rezervoarja. Pa itak vidimo, da pač iz pumpe lih še malo bencina gre zaradi tega, ka en div bencina oziroma lih nekaj tekočine še zmeri noter. Zdaj bomo pa še tu dal dol. Odstranili, spucali tukaj zade, oziroma kjer prije tale spoj, pa namontirali ta nova. Ok, zdaj bomo pa zunaj ta stara, pa ta nova. In zdaj, če vidimo lih malo razlike, nekaj, kar me zdaj malo skrbi, pa mod, je ta div. Nekaj manjka. Zdaj, treba to malo pohruntati. To je bilo v bistvu tesnilo. In to je mogo let dole, ušlo pol na tisto, zdaj pa lahko sem pa hlijama, kakšno je bilo tudi čist preperilo že.
tega praktično ni več bilo. No. Tako da je še dobro, da imamo nov, pa nova pumpa. Se pravi, spucal sem tesnilo, pol tam, kudor je prije na blok motorja, kjer je prije pol vse to skupi, da nekišnih teh slabih nečistih delcev. Zdaj pa moram sem še tu, pravimo zapredil, pač da dohor, da bo stal, pa da mi lahko tu prišrafil. Simpel, a ne? Jaz mislim, da je uspešno namontirana pumpa. Res sem pa gledal, da je nekišnih lufta tukaj vmes. Se pravi, na teh dveh delih. Pa je videl, da je kar lepo sedel. Zatesnil sem pač kukar sem le lahko, čim bel. Videti je res lepo. To vidim, da je že nekaj pritekal ven iz te cevi. Tako da zdaj pa sem še celke nazaj namestiti. Pa mislim, da je to tu, no. Upam, da bo ratel. No, mislim, da je nazaj sestavljeno tako, da bi mogel biti. Poruntal sem, da sem po mojem mest pa zdaj bo pritesen za snemat, ampak nič hudega. Se pravi, ti celke sem dal nazaj hor. Ali mi stije spet curalo en, kot da je bilo zastojno vse. Ampak zdaj mislim, da sem dost dobro zatisnil. To sem vse okoli brisal, da ne bo kišnih benzina ali pa kišnih hlapov pol. In jaz upam, da to res deluje zdaj. Pa dajmo še probati užahati. Ko je tudi po mojemu servisu, vzakom mini servisu žuhal, jaz sem predvsej vesil, da bi mi ratal nekaj sam narediti, pa da je ni pušel, pa da se ni kaj žuhalo, oziroma zaenkrat se še ni, no. Ven sem ga zapeljal, da se lih malo zlaufal, da sem pa pogledal, če bi kaj pušel, če kaj nisem redil prištimal. Zdaj pa še en final check, da pogledam zares, če res vse v redu, pa je pa to, pa lahko rima damo. Zaenkrat je tale bencinska pumpa še suha. Jaz sem s tem zadovoljen, ni nekajšnega puščene benzina iz tite spodne membrane, pol tukaj pri stran nekajšnega puščene olje, kar je tudi dober znak, pa mislim, da sem res dobro zatisnil. Včasih mi je iz te celke tudi malo pušil benzin, oziroma tako, da je pol načeloma zalil skoraj cela pumpa. Je pa tako, da bo treba še precej kilometrov narediti, ga malo prevost, malo prelaufati, to više obrate, spravo, da pol vidimo, če res vse to v redu narejeno, če dobro tesni. Pa če sem jaz dober mehanik. Upam, da ste tudi bil užel v tem logo, tako kot sem jaz, jaz sem se spet probal kot za mehanika. Recimo, da ni bila totalna polomija. Malo je težko snimati, pa delati tisto časno. Prej, ko sem užihal fičota, sem opazil tudi, da se je v bistvu stojalo za snimanje podrl, kar je sicer logično, če je stojalo iz večje rolce za papir, ampak treba se raznajditi. Hvala, Andraž, za idejo. Zdaj, fičota čez zima čaka še kakšen malo večji poseh. Že nekaj cajta vem, da je pač počena tista stena, kjer so vrata pa striha, kar ni, kar res ni dobra stvar. Spoh zaradi tega, ka se lahko tisto razšir in pol poč cele stranice, tako da tisto bo treba sanirati. Malo sem že bil na vezi, tako da jaz upam, da nam rata tudi kaj pa snit. Se pravi, cilj poseh saniranja tiste poškodbe, ka pač prije zleti, avto je star, ceste so slabe, tako da zaradi teh treslejev bolj prije do tudi kakšnih razpuk, kar pa je pač pri fičotu, pa pri teh starejših avtih čist neka stalnica oziroma je treba vziti v zakup. Ostante z nama še naprej, mi dva se bo trudila še kaj posniti v teh takih zanimivih cajtih. Mogoče bo lih malo manj vsebin, se pa res trudila po svojih najboljših močeh, tako da dejte subscribe, dejte like, share pa se vidimo v naslednjem vlogu.